v Krškem podelili priznanja. Zaradi 3000 ustreljen v hrbet. Nina Badrič navdušila otoško občinstvo. Lepo pozdravljeni. Občina Krško, v kateri je bilo med vojno največje zbirno taborišče za izgnance, svoj praznik posveča njihovi vrnitvi v domovino in prvim krškim borcem proti nacizmu. Na osrednji proslavi v kulturnem domu so podelili priznanja občanom in organizacijam za njihov prispevek v razvoju skupnosti. Takšne proslave so priložnost za pregled dosežkov od enega do drugega praznika. In lahko rečem, da je bilo izjemno veliko narejenega, in seveda tudi, da se poklonimo tistim, ki so letošnje leto zaznamovali s takimi ali drugačnimi dosežki. Podelili so 9 priznanj. Najvišjega, veliki znak občine, je prejelo družinsko podjetje TIPS s 45-letno tradicijo, ki se je iz mehanične delavnice razvilo v svetovnega izdelovalca letališke opreme. Priznanje, da smo delali dobro, da smo v okolju zaželjeni, da imamo dobre vizije, s tem lahko rečem tudi dobre zaposlene. In da veseli smo. Jaz sem prav vesel, da smo dobili to. Znak občine so prejeli Darko Kodrič za prispevek k razvoju podbočja, turistično društvo Brestanica za promocijo kraja ter podjetje Rezistek za 20 let uspešnega razvoja. Seveda so takšne priznanja vedno pomembna zaradi tega, ker pomenijo, da je pač okolje prepoznalo, da pač podjetja ustvarjajo koristi in delujejo tudi v dobro okolje, ne pa samo za lastne interese in interese lastnikov. Mi smo bili zelo veseli tega priznanja, da smo bili prepoznavni v občini Krško kot društvo, ki skrbi za promocijo Brestanice, našega gradu Rajhenburg in tudi občine Krško. Dobitniki 5 priznanj pa so Marjan Dornik za podporo društvu Sonček, Franc Junkar za razvoj gasilstva na Raki, Zdravstveni center Aristotel za 15 let delovanja, Osnovna šola Mihajlo Rostohar ob 50-letnici ter društvo vinogradnikov Veliki Trn. V deželi Kozovcev, prvem muzeju Kozovcev na prostem na svetu, so ob prvem rojstnem dnevu in ob občinskem prazniku občine Šentrupert pripravili festival druženja s pestrim otroškim programom, glasbenim dogajanjem in kulinaričnimi doživetji. V muzeju na prostem so poskrbeli za nove vsebine, ki so primerne za podkozovce. Tako so se med drugim predstavljali rokodelci, odprli so razstavo z rešitvami, kaj vse se da narediti s kozovci, osrednji del programa pa je bil namenjen družinam in otrokom. En del za otroke so otroška igrala in pa igrišča podkozovci, zaradi ker so se lahko otroci igrali v preteklosti, takrat ko je bil dež, kozovci je nudil streho, in zaradi tega imamo tukaj vrsto igral od labirintov, gungant, lesenih kock, sestavljank, kozla bodo zbijali in tako naprej. V okviru festivala druženja so predstavili tudi projekt Remida. Šentrupert je van vključen kot eden izmed 10 partnerjev iz 8 evropskih držav. Gre pa za to, da skupaj razvijamo koncepte energetsko pametnih mest in sicer koncepte, ki temeljijo na obnovljivih verih energije. V naši občini je to predvsem lesna biomasa. Deželo Kozovcev je doslej obiskalo že več kot 28.000 ljudi. S tem postaja pravi generator hitrejšega turističnega razvoja celotne Mirenske doline. Znamo pa tudi prisluhniti željam posameznikov, skupin, tako da si želimo, da tudi pride kakšna iniciativa od zunaj, se pravi od tistih, ki se želijo vključiti v samo dogajanje v deželi Kozovcev. Tako vedno iščejo nove vsebine, s katerimi bi ljudi privabili v muzej Kozovcev. V preteklih dneh so novomeški kriminalisti aretirali 24-letnika iz Novega mesta, ki je osumljen kaznivega dejanja umora moškega, ki je bil pogrešan od februarja 2012. Znano je, da so na novomeški policijski upravi prav od takrat pogrešali Jureta Rjavca sel pri Dolenjskih Toplicah. Osumljeni naj bi žrtvi dolgoval okrog 3000 evrov. Kot smo poročali, danes pa so na generalni policijski upravi še enkrat potrdili, da so minuli torek na podlagi dlje časa trajajoče kriminalistične preiskave našli truplo v betonskem vodnjaku ob zidanici na območju Suhorja. Po opravljenem ogledu je bilo truplo pripeljano na Inštitut za sodno medicino v Ljubljani, kjer je bila po odredbi okrožnega sodišča opravljena obdukcija.
Pri obdukciji je bila potrjena identiteta pogrešenega. Nadalje je bilo ugotovljeno, da je bil pogrešeni umorjen z neugotovljenim strelnim orožjem z 4 streli v hrbet. V četrtek zvečer so 24-letnega osumljenca privedli na zaslišanje zaradi utemeljenega suma storitve kaznivega dejanja umora. S tem, da je v zgodnih jutranjih urah dne 25.2.2012 v gozdu med naseljema Virčna vas in Veliki Podljuben z neugotovljenim strelnim orožjem manjšega kalibra na zahrten način in iz koristoljubja vzel življenje pogrešanemu tako, da ga je večkrat ustrelil v hrbet in mu prizadejal tako hude poškodbe, da je ta na mestu umrl. Po dejanju je truplo zavil v PVC folijo in ga z avtomobilom prepeljal ter skril v vodnjak ob zidanici na območju Suhorja. Za opisano kaznivo dejanje je zagrožena najmanj 15-letna zaporna kazen. Tradicija prostovoljnega krvodajalstva v Sloveniji, ki je naša najbolj množična solidarnostna akcija, ne bo zamrla, so prepričani dolenjski in belokranjski krvodajalci, ki so se zbrali na regijskem srečanju v Prilozju v Beli krajini ter tako obeležili slovenski in svetovni dan krvodajalstva. Kljub gospodarski in socialni krizi, kljub krizi vrednot, število krvodajalcev v Sloveniji ne upada. Veseli smo, da za dobrim delom Rdečega križa in 56 območnih združin in seveda transfuzijske službe skrbimo za to, da se mladi vključujejo v to solidarnostno druščino in da število krvodajalcev v Sloveniji ne upada. Tudi na Dolenjskem in v Beli krajini, kjer je lani kri darovalo 7830 krvodajalcev, od tega 590 novih, beležijo vedno več krvodajalskih odzemov, kar pomeni, da se ljudje zavedajo, da je s krvodajalstvom povezano tudi naše zdravje in seveda vračanje življenj. S tem srečanjem se želimo javno zahvaliti ljudem, ki opravljajo tu humano poslanstvo, s katerim rešujejo življenje in mnogim pomagajo do ozdravitve. V Sloveniji statistično vsakih 5 minut nekdo potrebuje kri. Zato moramo biti hvaležni vsem krvodajalcem za njihovo človekoljubno dejanje, so poudarili vsi govorci na slovesnosti. In zakaj se krvodajalci odločajo, da dvakrat ali celo večkrat letno darujejo svojo kri? Potrebe so velike, zakaj pa ne bi to dal, če nas nič ne stane, ne? In razumem, če ti lahko samo jemlješ, ne? Treba tudi posaditi in tudi dati. Ne? Motivira me predvsem to, ker se zavedam, da s tem nekomu pomagam, da morda rešim komu življenje. Zahvaljujoč takšnemu razmišljanju in plemenitim dejanjem krvodajalcev se še ni zgodilo, da slovensko zdravstvo ne bi dobilo zadostne količine krvi. Samo lani je več kot 97 tisoč krvodajalcev zdravstvu zagotovilo več kot 42 tisoč litrov te prepotrebne tekočine. In kar je najpomembnejše, med njimi so bili tudi mladi, novi krvodajalci. V občini Šmarješke Toplice je bil minuli konec tedna v znamenju jubilejev. Slovesnostmi vinogradniškega in prostovoljnega gasilskega društva Orešje se je namreč začelo praznovanje 7. občinskega praznika. Pobuda Toneta Turka o ustanovitvi samostojnega vinogradniškega društva je pred 10 leti takoj naletela na izjemen posluh med tamkajšnjimi predelovalci žlahtne kapljice. Društvo danes šteje približno 150 članov. Upam, da se bo to še malo dvignilo, ta zadevšna. Ja, težko je s financam, hudi so časi prišli, ampak še zmeram se človekovo prizadevnostjo nekaj več da narediti. Vsem, ki so vse od ustanovitve tako ali drugače pripomogli k uspešnemu delovanju društva, so se na slovesnosti zahvalili s priznanji. Društvo, tesno vpeto v družabno življenje kraja in občine, pa si je z dobrim delom prislužilo tudi prostor v nastajajoči hiši žive dediščine, ki bo opremljen z najsodobnejšo tehnologijo. V katerem pa mislim, da bo kvaliteta dela še lahko bistveno se stopnjevala. Ne? To je pa res naša želja, da ponudimo tudi strokovno nekaj več. No? Pred 60 leti, v času hitro vnetljivih slamnatih streh in lesenih hiš, pa je z jasnim ciljem obvarovati premoženje vaščanov na pobudo zavzetih mladih gasilcev nastalo prostovoljno gasilsko društvo Orešje, ki danes šteje približno 100 članov in članic.
Leta 54 se je društvo ustanovilo. Potem so delovali člani v Stari Kovačnici pri Stezinarjih, to je v Rešju. Potem naprej se je pač ta zemlja kupila pač od sovaščanov, sovaščana. No, na kar se zgodovina nadaljuje leta 64, ker se je dom dejansko nekako pač postavil temeljni kamen. V 80-ih letih so gasilski dom temeljito prenovili, današnjo podobo pa so mu nadeli v zadnjih letih. Na slovesnosti najmlajšega prostovoljnega gasilskega društva v občini so bili posebne pozornosti in zahvale deležni štirje še živeči ustanovni člani društva. Člani tamburaškega orkestra Dobreč pod vodstvom Gregorja Zagorca so konec minulega tedna pripravili dobrodelni koncert, s katerim so želeli zbrati čim več denarja za pomoč prizadetim v poplavah v Srbiji, Bosni in na Hrvaškem. Kot pravijo, predvsem zato, ker so se jih dotaknile zgodbe z poplavljenih območij, kjer so gostovali na različnih tekmovanjih, prireditvah in tamburaških srečanjih, ter spletli prijateljske vezi s tamkajšnjimi tamburaši in krajani. Pa tudi zaradi tega, ker naš dirigent nekako prihaja iz teh koncev, tudi on je dal to pobudo, da bi naredili en dobrodelni koncert v ta namen. Z veseljem so se jim pridružili tudi člani lovskega pevskega zbora Bela krajina in harmonikari Martina Težaka. Tako so družno pripravili zelo lep koncert, vendar jim s prostovoljnimi prispevki ni uspelo zbrati veliko denarja, se je sončna sobota zvabila ljudi v naravo. Mogoče smo pričakovali večje število obiskovalcev, zadeva pač takšna kot je. V bistvu naš namen je bil, da probamo poizkušamo pomagati. Ves z dobrodelnim koncertom zbrani denar bodo nakazali na poseben račun Karitasa, odprt za te namene. Novomeščani so spet dočakali enega najbolj hedonističnih festivalov pri nas, Mali festival velikih vin, ki je na novomeški glavni trg privabil številne ljubitelje dobre kapljice, kulinarike in kulture. V dveh dneh so se na festivalu predstavili številni priznani vinarji iz vse Slovenije. V bistvu gre za širjenje vinske kulture. Se pravi, da želimo v Novem mestu predstaviti vinarje iz cele Slovenije in ljudem predstaviti to kulturo pitja. Da se z mernim pitjem vrhunskih vin lahko v bistvu zbudimo tiste brbončice, tiste čutila. Moram povedati, da prireditev letos na takem nivoju, ko je tu zastavljena, je, bom rekel, kar na enem visokem kulturnem nivojo in to potrebujemo mi kot vinarji in mislim, da tudi ljudje, ki obiskujejo take prireditve. Ki ponujejo presežke kulturne, družabne in seveda tudi umetnostne, dejansko so tista nadgradnja našega življenja, ki pravzaprav omogoča ne samo oživljanje mestnega jedra, ampak tudi podjetniške ideje. Slovenska vina so danes že na tako visoki ravni, da lahko grejo ob bok tako evropskim kot svetovnim vinom. Se opaža iz leta v leto, da se na slovenskem trgu pojavlja čedalje več boljših vin, kar pomeni, da v osnovi tako tisti vinarji, ki se trudijo, da svoje vino prodajo, kot tudi drugi, tisti laiki oziroma ki to delajo ljubiteljsko, delajo na tem, da pač pridelajo tisto najboljše. Sicer pa so k organizaciji festivala pristopila tudi številna podjetja, ki jim oživitev mestnega jedra veliko pomeni. Tudi jaz in moja ekipa živimo in dihamo z mestnim jedrom, tako da nam je res v bistvu pomembno, da bi se čim več ljudi prišlo v center mesta, da mogoče ne toliko v shopping center, ampak da tukaj in da pač damo ljudem neko pravo vsebino. Poleg razvajanja brbončic pa so obiskovalci festivala lahko uživali tudi v glasbi Bosse de Novo in Capobande. Grad Otočec pa je v soboto zasijal v glasbenih lučeh. Ena najvidnejših hrvaških pevk, Nina Badrić, je skupaj z orkestrom New Festival Orkestra pripravila čaroben glasbeni večer. 16-člansko zasedbo slovensko-hrvaškega orkestra je Nina Badrić nastopila prvič. Aranžer Peter Urek je sicer poskrbel za popolnoma novo preobleko njenih pesmi. Pri vsaki sem si malo drzno, moram povedati, da tudi Nina bila zelo odprta do teh sprememb. Po navadi se glasbeniki, sploh pevci, izogibajo teh stvari, ker vse zadnje jim predstavim temelje nekih linij, na katere se po navadi upirajo. Ampak ljubo sem ji, da vse njene linije ostanejo iste in da zgolj okoli njih bom malo potoval.
Občinstvo je bilo nad koncertom, na katerem je Nina Badrič predstavila kolaž svojega dolgoletnega glasbenega ustvarjanja, navdušena. Poseben čar pa je koncertu dodalo tudi prizorišče. Meni je bio veliki guš svirati sa svim ovim muzičarima večeras i bilo mi je prekrasno muzicirati u ovom predivnom prostoru. Jedan predivan, predivan, voljela bih još poneki put tu nastupiti, ali bez šatora, pod vedrim nebom. Ob Krki ali kakšni drugi reki ali potoku se bomo najverjetneje z veseljem zadrževali v teh dneh, ko doživljamo prvi vročinski val v letošnjem poletju. Do jutri, nasvidenje.